Pozdravljeni, danes stojimo tukaj pred slovenskim parlamentom, kjer bodo dijaki in dijakinje šolskega centra Rogaška Slatina preizkusili svoje sposobnosti v opravljanju različnih vlog v parlamentu. Torej, vse se začenja. Tukaj imamo našo predsednico državnega zbora in bomo tudi njo vprašali, kaj si misli, kako bo danes to potekalo in če bo vse šlo po planu. Upam, da bo seja potekala v skladu z parlamentarnimi pravili, pa tudi mislim, da so moji kolegi že toliko na levelu, da znajo, da je etični kodeks na seji zelo pomemben in da bodo to tudi upoštevali. Hvala. Hvala za vaš odgovor. V srednjem delu obiska so sodelovali v simulaciji parlamentarne seje, kjer so prevzeli vloge poslancev koalicije in opozicije, predsednika in predsednice državnega zbora ter novinarjev. Razprava je potekala o aktualni tematiki subvencioniranja študentskih stanovanj v Ljubljani. Dijaki so z argumenti, razpravami in glasovanjem prikazali razumevanje zakonodajnega postopka. Po končnem glasovanju je koalicija zakon potrdila z 10 glasovi razlike. Dogodek se je zaključil s kratko novinarsko konferenco, kjer so udeleženci povzemali svoje odločitve in vtise. Torej, od kod mislite vi pridobiti finance za vse to? Mene zanima, kakšni so občutki po porazu? V opoziciji smo zelo razočarani, da se je ta zakon sprejel. Menimo, da bo to škodovalo javne finance. Druge, boljše teme bi se mogli osredotočiti, ne pa takšne. Se popolnoma strinjam, kaj je povedal moj kolega in nimam kaj za pripomniti. Hvala lepa. Kako se vam je zdela današnja seja? Kar v redu, bilo je malo nemira. Hvala lepa. Vesela sem, da je seja večinoma potekala po parlamentarnih pravilih in da je večinoma bil mir. Mogoče bi ga lahko bilo malo več, ampak je bilo kar konkretno in sem zadovoljna, da nam je ratalo rešiti odločitev o zakonu. Hvala lepa. Tako da za danes smo konec. Kako je vse potekalo, lahko spremljate na naši spletni strani in to bo vse za danes. Hvala.